Tekmovalci, ki jih vidimo tudi zdaj na naših zaslonih, vse pa je pripravljeno že za štart druge dirke. Pogled na bokse. In vsak čas bomo videli tudi nastop boks tekmovalcev 15, ki so se uvrstili na današnjo finalno tekmovanje. Piloti v čovnih, vidimo njihov položaj, različen, na kateri sedijo, klečijo ali pa tudi ležijo. Zdaj, pravkar imamo priliko na zaslonu videti poseben čovn, to je katamaran, v katerem njegov pilot upravlja plovilo v sedečem položaju. Zanimivo je to, da so ti čovni dosti lažje vodljivi na zavojo, kot smo že prej omenili, ampak so ti čovni nekoliko slabši na ravnem delu, ker ti ne dosegajo takšne hitrosti, kot jo dosegajo čovni, ki so dobesedno plavajoči na zračni blazini. No, morda še nekaj besed o vodenju samih čovnov. Tekmovalec z levo roko drži ročico za plin. Tako je, tekmovalec je v plovilu z eno roko mobiliziran na ročici za plin, druga roka mu služi za upravljanje krmilne ročice ali volana. S tem, da je njegova noga, desna noga, vedno v položaju ročice, ki podaljšuje izpušno cev, kar pomeni, da tekmovalec pomaga svojemu tekmovalnemu stroju na zavoju, kjer so na stroju in na plovilu največje obremenitve. Pri podaljšavi izpušne cevi omogoči lažje iztekanje izpušnih plinov iz motorja in s tem poveča nekoliko moč. Po ravnem delu tekmovalec ponovno izpusti nogo iz podaljška na podaljšanju zavorne pedale in s tem potem prihaja zopet v območje novega zavojnega polja. Na zavojnem polju se plovila od konstrukcije obnašajo popolnoma drugače ena od drugega. Kot boste videli na zaslonu, se tekmovalci v katamoranih vozijo pravzaprav po sredini proge in svoje smeri skoraj da nikoli ne menjajo. Tekmovalci v takšnem čovnu, kot ga pravkar vidimo na zaslonu, pa vozijo po zunanjem obrobnem delu tekmovališča, ker s tem dosegajo dosti boljšo možnost za zavijanje na zavojih in nezmanjšano hitrostjo izpeljavo zavoja. Smo v tako imenovanem štartnem času, mineva tistih 5 minut, ki loči tekmovalce do samega štarta. Naj povemo še to, da če je več kot tretjina tekmovalcev, če prehiti ta štartni čas, potem dirko ponovijo, če pa je tekmovalcev ena ali dva, potem dobita kazenski krog in sta seveda uvrščena slabše. Vsak tekmovalec ima v čovnu tudi štoperico, se pravi uro, po kateri se prav tako približuje tej namišljeni štartni liniji. Da, res je. Tekmovalci imajo na svojem volanu štoperico, na kateri vidijo točno, koliko sekund potrebujejo od namišljene črte do štartne linije. Poglejte, sedaj se približujejo štartu, še nekoliko metrov. Zapeljali so preko štartne linije in na fotofinišu se bo ugotovilo, ali je od njih more biti kdo prehitro prevozil štartno črto in s tem bo po zaključku tekmovanja dobil vsekakor odbitek kroga. Najboljše je štartal pol nun, številko 10, nekoliko presenetljivo, prav tako tudi Christian Steineder iz Avstrije, torej dva, ki ne sodita med favorite, vendar pa že po dveh zavojih stvari prehajajo na pravo mesto, če temu rečemo tako, kajti v vodstvu prehaja eden favoritov, Jordanov iz Bolgarije, pred Giulianom Landinijem. Torej zmagovalec prve vožnje, Italijan Landini, tudi zdaj v dobrem položaju, na drugem mestu, v vodstvu pa Bolgar Jordan Jordanov. Eden starejših tekmovalcev, 42 let mu je, številko 11, Jordan Jordanov, doma iz Varne, večkratni bolgarski državni prvak in pa izkušen tekmovalec. Na zavoju
Jordanov, za njim pa takoj z drugim modelom čovna tekmovalec iz Finske. Ste videli, kako je upravljanje na zavoju odvisno od konstrukcije plovila. Poglejte, hitrosti katamorana, tekmovalcev Jordanova in Italijana Landinija, ki vozita skoraj da enake čovne, se zdaj v tem trenutku lahko opazi njihova fizična in psihična pripravljenost, kajti tudi ta je izredno pomembna na takšni tekmi, kot je današnje finale svetovnega prvenstva. Oba dva z istim izhodiščem štartata, njihove razlike so pa, kot je videti na zaslonu, vedno večje. Bolgar Jordan Jordanov, v vodstvu za njim Giuliano Landini, hud boj za naslednja mesta, v najboljšem položaju pa Andy Chessman, Agris Kalnciems in pa Laszlo Volenter. Torej tudi tukaj favoriti na prvih mestih, najbolje pa za zdaj v tretjem krogu kaže Jordanu Jordanovu. Jordanov tudi znan kot tekmovalec, ki si čovn naredi sam po svojem okusu. Na uvrstitev po dveh dirkah. Dve dirki sta torej za nami. V vodstvu Italijan Giuliano Landini, ki je dobil prvo dirko in pa bil po drugi dirki na drugem mestu. Sledimo Bolgar Jordan Jordanov, zmagovalec druge skrajšane vožnje, na tretjem mestu Laszlo Volenter, na četrtem Agris Kalnciems in na petem Andy Chessman. Startna lista za tretjo vožnjo. Vidite sami, na štartu še vedno 15 tekmovalcev istih, ki so se uvrstili za finalne nastope. Včeraj so bile tri kvalifikacijske vožnje, iz teh treh so se uvrstili po trije tekmovalci, zjutraj še dve vožnje v repesažih in tudi vsakega repesaža so se uvrstili po trije tekmovalci za današnje štiri finalne nastope. Priprave mehanikov, vsak tekmovalec je prišel v Maribor s svojim moštvom. V veliki meri gre tukaj za entuzijaste. Vsi tekmovalci tudi sami pripravljajo motorje. Veliko število jih je tudi mehanikov, med njimi Andy Chessman, ki je strojni inženir. Seveda pa je vsem skupna velika ljubezen do tega hitrega, atraktivnega, drznega, pa tudi nevarnega športa. Številko 25, Laszlo Volenter, madžarski tekmovalec, ki je trenutno na tretjem mestu. Ta šport je zelo razvit in tudi kvaliteten v nekaterih državah vzhodne Evrope, tako med drugim Madžarske, Bolgarije in tudi Sovjetske zveze. Po statističnih podatkih, ki jih imamo pri UIM-u, se ugotavlja, da je motonautični šport šport številka ena na Madžarskem. Zanimivo je to, da tega nihče ne bi pričakoval, vendar lahko povemo, da so ravno na Madžarskem v približno 120 klubih uspeli v svoje vrste organizirati preveliko število tekmovalcev. Zakaj pravim preveliko? Zaradi tega, ker ti v vsakem trenutku premorejo v posameznih kategorijah, kot jih vidimo pri nas na štartu, po 10 do 12 vrhunsko pripravljenih tekmovalcev, ki jih lahko pošljajo na kakršnokoli prvenstvo v Evropi. Medtem, ko gledamo priprave na štart Laszla Volenterja, enega odličnih tekmovalcev, danes na tej finalni preizkušnji za svetovno prvenstvo, naj povem, da sem se pogovarjal pred današnjim tekmovanjem tudi s sovjetskimi piloti, sovjetskimi vozniki,
in dejali so, da se pri njih spremembe v političnem življenju poznajo žal tudi pri športu, kjer je denarja vsaj za to zvrst vse manj. Samo v nekaterih mestih pravijo, delajo dobro s temi, no pa vendar, kljub se mu premorejo še poklicne voznike, tako kot je na primer ta trenutek njihov najboljši Agris Kalnciems, medtem ko njihovega zadnjega svetovnega prvaka danes žal Maribor ni. Njihovega svetovnega prvaka v Maribor verjetno ni iz razlogov, ker sta oba dva z tekmovalcem iz sovjetskega tabora, ki se prejšnjo nedeljo smrtno ponesrečil v izbirnem finalu. Ravno za to tekmo v Mariboru je po vsej verjetnosti to razlog njegove zadržanosti, da ga v Maribor ni. No, to je bil Aleksej Koutin, tekmovalec, torej, o katerem sva govorila. Tukaj pa štart že tretje preizkušnje, tretje dirke za svetovno prvenstvo. Starter bo izstrelil raketo ta trenutek in tekmovalci so prevozili štartno linijo. To bo tokrat štartal najboljše. Proti prvemu zavoju 15 tekmovalcev, kolikor jih je bilo na štartu, tudi te tretje preizkušnje. Tekmovalci s katamarani vidite v ozkem loku. Laszlo Volenter, Mađar pa, kot kaže, najbolje na štartu, tekmovalec, katerega smo videli tudi v pripravah na to tretjo vožnjo. Vodi na izteku prvega kroga. Hud boj za drugo mesto. Jordan Jordanov na drugem mestu, tekmovalec, ki je zmagal v drugi skrajšani vožnji. 15 tekmovalcev na štartu, pa je nekako optimalno število, ki jih dopušča ta dravska proga. Pred tekmovanjem smo imeli nekoliko problemov v sistemu organizacije Mednarodne zveze UIM-u, kajti gospod Edi Čezmen se je pritožil na širino mariborske proge. Po dopismu, ki smo jim ga poslali in izmeru ter pregledu homologacije, ki je bila narejena že leta 70 v Mariboru, pa imajo organizatorji zagotovljeno, da na širini proge od 120 metrov lahko hkrati spustijo 15 tekmovalcev. To je verjetno tudi največja številka pri teh hitrostih. Zaradi tega smo se odločili, da tekmovanje poteka po takšnem sistemu. Številko 11, Jordan Jordanov, v vodstvu pa Laszlo Volenter. Torej, vse kaže, da bomo v tretji dirki dobili še tretjega zmagovalca, v prvi najboljši Italijan Giuliano Landini, ki vodi po dveh dirkah, v drugi vožnji, ki so jo morali po petem krogu prekiniti, zaradi tekmovalca vodi najboljši Jordan Jordanov, zdaj pa v vodstvu Laszlo Volenter. 27-letni tekmovalec, dvakratni evropski prvak, prav tako tukaj težave enega izmed tekmovalcev, številko 93, Šved Tomi Valsten, vendar pa tekmovanje poteka naprej. V takšnem primeru, kot smo ga pravkar videli na ekranu, vodja tekmovanja ni dolžan prekiniti tekmovanja, kajti nihče od tekmovalcev ni v neposredni nevarnosti. Tekmovalec je z dvigom roke pokazal, da se mu ni zgodilo nič kaj takega, da bi potreboval pomoč in tekmovanje lahko poteka naprej. Z veliko hitrostjo drvi Laszlo Volenter že v drugi del te tretje dirke. V zavoju in proti toku Drave. Naše kamere lepo pokažejo tudi hitrost, ki jih dosegajo tekmovalci. Verjetno pa hitrost še prav posebej drugače vidijo tekmovalci samega čovna, kajti tukaj letijo blizu 200 km na uro. Verjetno je pomembna tudi vidnost, kajti vsak valovanje vode lahko prevrže pri teh hitrostih tudi čovn. Res bo tako, kot pravite, tekmovalci skoraj da več ne vozijo. To je že skoraj letenje, kajti 200 km na vodi je srhljiv podatek nekoga, ki opazuje to iz brežine in lahko v
pravkar ste videli eden izmed takšnih ne ekshibicijskih, ampak nujnih posegov med tekmovanjem, kjer tekmovalca njegov val čovna, ki ga je povzročil vozeči pred njim, lahko v trenutku prevrne. Največja nevarnost tekmovalcev na progi pa je vsekakor zračni pretok vetra, ki nepričakovano pri takšni hitrosti prodre na tekmovalno progo. Temu pravimo zračne repule, za katere tekmovalci nimajo nikakšnih znakov razpoznavanja in pri dotiku takšnega zračnega vetrnega srečanja je seveda neminovno poletenje v zrak. Vidimo vodstvo Lasla Volenterja ter hud boj za drugo mesto. Boj med dvema bolgarskima tekmovalcema, to sta Jordan Jordano, zmagovalec druge vožnje, in pa Georgij Spasov, številko 81. Poglejte sami. Na drugem mestu še vedno Jordan Jordanov, takoj za njim pa skoraj da usporedno že Georgij Spasov, tekmovalec, ki vozi s tritočkovnim čovnom, za razliko od Jordana Jordanova, ki vozi katamaran. Laszlo Volenter v širokem loku obrača pri boji, za njim pa hud boj za drugo mesto. Ali Jordan Jordanov ali Georgij Spasov. Spet težave enega izmed tekmovalcev, številko 53. Eden izmed treh Italijanov, Tiziano Zombetta, odstop. V vodstvu pa še vedno Laszlo Volenter, dvakratni evropski prvak, tekmovalec, ki Dravo in pa seveda mariborsko progo že dobro pozna. Pred dvema letoma na Dravi tudi Manfred Lot, tekmovalec, ki se je po dirki v Mariboru poslovil, takrat zmagovalec pred Volenterjem. Tudi Giuliano Landini takrat na Dravi na dirki za evropsko prvenstvo. Hud boj zdaj vidite sami med dvema Bolgaroma. Tukaj je ciljni zamah sodnika